Evo, danes predstavljamo Skunk Urban Kitchen. Je tako? Tako je. V bistvu gre za stojnico za hitro prehrano, v kateri smo nekako probali začeti črpati pristope do hrane iz višjega gostinstva v nekakšni street food ponudbi. Tako da v bistvu predstavljamo nekakšen trend svetovne street food ponudbe. Mojo pozornost ste dobili z neko zelo inovativno, praktično vizitko. Ja, jo lahko pokažeš. Gre za Ziggy Rizle, ki smo jih združili z našimi kontakti, ki so na zadnji strani. Dejansko gre pa za kartonsko upakiranje, ki je nam zelo ljubo. Se nekak, mislim, da je splošna obveza vseh zemljanov, lahko rečemo temu, da se čim bolj izogibamo plastike, ker je že tako ali tako v splošnem naredi dovolj škode. Ne? Obenem nam predstavlja naš pogled na celotno gastronomijo, na celotno delovanje, mogoče današnje družbe, da probamo biti vsak po svojih močih bolj ozaveščeni do samega okolja. Če lahko s tem dejansko širimo še dobro informacijo oziroma mogoče probamo nekako vplivati na to, da se določene stigme okoli, ne vem, recimo tudi konoplje, nekako upostijo in da se začne na te zadeve gledati z nekim zdravim razumom, je lahko tudi mogoče neka taka mala stvar. Zelo veliki predmet vpliva same zadeve. Se mi zdi zelo zanimivo, da povezujete toliko področij, toliko idej. Gre pa za skupni imenovalec, kaj ne? Tako, načeloma se pravim, tudi ime samo mogoče ironično predstavlja neko povezavo, se pravim, ljudje vedno bolj bežimo nazaj k naravi, vedno bolj se vračamo k temu, da hočemo dejansko vedeti, kaj jemo, kaj je dejansko, kaj kupujemo. Kako bi gostinstvo pridobilo s konopljo? Kar je najbolj pomembno je to, da konoplja dejansko uspeva v Sloveniji sami. Tukaj je zelo široko polje tega, kar se da raziskati. Če se dotaknem same golja, načeloma ga uporabljamo zdaj trenutno, smo infuzirali noter česen, predstavljali smo se z vizijo nekakšnih langašov, se pravi, prek Mure kot samo je bilo že pred tem poznano, potem, da se konoplja gojila v prejšnjih dekadah, tako da smo probali mogoče navezati z neko zgodbo langašov in konopljenega olja infuziranega s česnom, ki ga implementiramo v to zadevo kot nek drug pristop, inovativ pristop, ki ga stisti se pravi, nekaj takšnega. Konoplja je torej bogat vir samooskrbe, ne? Definitivno, bogat vir samooskrbe, bogat vir proteinov, razno raznih hranilnih snovi, ki jih lahko pridobimo iz preproste rastline, tako da mislim, da je zelo, zelo dobrodošlo v sami gastronomiji, še posebej slovenski. Se pravi, v naslednjih letih lahko dejansko konoplja ob temu, da se reši tistih ne predstavlja dejansko super živilo, ki ga mislim, da mogoče marsikdo potrebuje. Super. Torej, vi podpirate lokalno? Gre za nekakšno sodelovanje z lokalnega, z modernim, z inovativnim pristopom. Definitivno hočemo imeti pregled nad vsemi živili, podpirati hočemo dejansko lokalne ponudnike z hrane oziroma zelenjave, česarkoli, kar mi potrebujemo za našo ponudbo. In pa po drugi strani seveda to tudi to prispeva k sami kvaliteti naše ponudbe. Torej, eno z drugim.